Pol na pikniki ponovati ljudje vedno tako pomirijo, pa reče kao, ej, ne skrb, tako ne ješ mesa. Zate imamo bučke, a? Bučke. In ti, vegan si bil na en čas celo? Ja, en čas, ja. Zdaj pa si vegetarijanc torej? Ja, ja. Jaz sem vegetarijanka, se bi pa rada bi bila veganka, moram priznati. Ja, bomo, ne? Torej, malo se pošalila. Moramo se pošaliti na svoj račun. Ja, nič bom jaz kar začela, ker sem nekje globoko v sebi dama. Ti si vedel, da ima Bruce Lee brata? Kaj? Ja, vegana. Še kak moje ime? Brokoli! Brokoli. Brokoli, ja. Manj znam. Manj. V bistvu odvisno nekako, kje? Na recimo tržnici ful bolj znan, ne? A si vedel, da eni vegani ne marajo koromača? Ja, verjetno zato, ker ima mesnate liste. Ja. Zakaj se res reče mesnati listi? So bolj kaj? Sočni. Sočni, se pravi. Debeli. Bolj živavi. Ja. Načal. Hvala, bomo preverili. Bomo, ja. V komentarje. Ja, pište. Tako. Še ti lahko jaz povem en veganski vic? Ne. Obljubim, da ne bo cheesy. Rami, če je vegansko cheesy, ne? Ne, ampak glasba, ne? Glasba, ja. Seveda, da rastline tudi imajo radi glasbo. Je, to pa sem dejansko prebrala v eni študiji, da je fajn, ja. Ti si prebrala študijo? Študijo sem prebrala. Si bila prekladna na študijo. Ogledaj. Brokoli recimo ima najraje seveda brokenrol. Brokenrol, brokenrol, brokolol, brokorol. Prvič je bilo najbolj smešno, vredo je. Pa ko smo ravno pri glasbi, ne, kaj veš, kaj Cher reče vegetarijancem? I got tofu, babe, babe, I got... Ne, na račun tofuja pa mislim, da je res neokusno se šaliti. Ker je tofu. Ne, ker je tofu. Neokusen. Ni res, ker imamo... Dimljen tofu, ki je vrhunski mimo grede, ali pa s kakimi začimbicami, s čim ga ti ješ? Pohan ga.